Pozdravljeni, dragi moji. Verjetno se sprašujete, kaj počne tukaj konjiček in tale vilica. Danes vam bom pokazala, kako izdelate svoje lepilo, tako da tega konjička ne bomo potrebovali. Je samo na mizi za okras, kajti sedaj so še prazniki. Vilico pa bomo potrebovali, da zmešamo naše sestavine. Lepilo. Vse, kar potrebujemo, je lonček moke, voda, posodica, v kateri bomo pripravljali našo slavno vilico, in seveda kozarček oziroma karkoli, kar lahko zapremo, kajti lepilo bomo naredili na zalogo, shranili ga bomo v hladilnik in ga bomo potem uporabili za različne projekte. Tako, pa kar veselo na delo. Lonček moke vsujemo v večji lonec, v katerem bomo mešali, takole, in sedaj namerimo enako količino vode, kot je bilo moke, takole, in še malo več, takole. Ko bomo mešali, bomo videli, koliko vode res potrebujemo, kajti to je odvisno, kako zelo suha je moka. In sedaj enostavno zmešamo. Uporabite navadno belo moko, jaz je na žalost nimam doma, imam pa polno zrnato in tudi iz nje bo prišlo odlično lepilo, le da bo namesto bele barve rjavkasto. Ampak to pri našem projektu ne bo tako pomembno, kajti delali bomo muco iz papirja in lepila. Tako. Dobro premešamo. Da v moki oziroma v naši zmesi ni več grudic moke. Zmes je sedaj še dokaj redka, ampak kmalu se bo moka napela in ta zadeva bo dosti bolj gosta. Takrat, ko pričnete lepiti s tem lepkom, lahko dolijete malo vode, če je pregosto. Tako. Zdaj pa ne bom naredila nič drugega, kot malo bom mizico zavarovala z brisačko papirnato, odprla. Kozarček, tale je kozarec, ki je ostal, ko smo pojedli vse kumarice. Sem ga lepo umila in sedaj je pripravljen za to, da v njem skladiščimo naš lepek oziroma lepilo iz moke. Zapremo in shranimo v hladilniku. Takšna moka oziroma moka lepilo iz moke je uporabno kar nekaj dni, če ga skladiščimo v hladilniku.